Tako je na zmagovalne stopničke pospremil v ljubljanski dvorani Stožice slovenski odbojkarice do 23 let uradni napovedovalec. Slovenska ženska odbojkarska reprezentanca si je priborila naslov svetovnih viceprvakinj, kar je izjemen uspeh za slovensko žensko odbojko. V finalnem srečanju za naslov najboljših na svetu so se pomerile z vrstnicami iz Turčije. V to srečanje so naše igralke stopile z realnimi željami, da bodo ponovile igre iz kvalifikacij, ko so po vrsti premagovale vse nasprotnice. Proti Turkinjam pa naše niso našle nobenega pravega načina igre, s katerim bi strle odpor tokrat res odličnih nasprotnic iz dežele rumenega polmeseca. Turške igralke so delovale kot brezhiben in dobro podmazan stroj, ki Slovenkam ni dopuščal, da bi se razigrale in odločile vsaj en niz v svojo korist. Kljub porazu 4-0 pa so lahko naše igralke zelo zadovoljne, saj je tudi srebrno odličje, osvojeno na domačih tleh, odlična popotnica za prihodnost slovenske ženske odbojke. No, I think that today it was difficult day for us because Turkish team play really high level of volleyball, and we can honestly say that they deserve this victory today because they didn't let us play in our style. That's why it was difficult. I knew that if we don't receive well against their block and defense, it will be hard to play, and happened this during the match. And I'm sorry that for sure we could play with a little bit different attitude, because we were a little bit maybe with some pressure, we can say, because of course we were playing the final of the World Championship. That's why it can be normal this. But we tried to do something in the third set. I'm very sorry that we couldn't win in the last part, because maybe this small thing can change something, in the behavior of the team, and who knows if something changed. But okay, happened like this. We lost 4-0. We had just to say congratulations to Turkish team, and look forward, because I think that we did great job, and girls deserve this silver medal. And your plan for future? Now we will sit with federation. We are considering to do something for the new generation player. This is our team, and we want to grow up this team. We want to bring them slowly in the better European competition to make more experience, and we will see. But I really trust to this girl, and I'm satisfied. I'm really proud of them, and it was a special season for me, special summer. Big pleasure to stay with them, and I hope that this great result, this silver medal, it will be just the first of some other good things. Now I will go to Poland, because I have a club in Poland, so I have to very fast join my club that they are working in preparation. I'm working with the Trefl Proxima Kraków, and soon we start the season, and I will be there for the winter. In the next summer we will be together one more time. Tako bom rekla, zmeri boli poraz v tem finalu, sploh zdaj, ker nismo prikazali naše igre, ampak jaz mislim, da jutri, ko se bom zbudila, bom rekla, sem svetovna podprvakinja, bo to nekaj najlepšega. Na začetku prvenstva ste pričakovali, da boste igrali v finale? Ne, sigurno ne. Osebno sem si želela, da bi prišli v polfinale, da pa pokažemo takšne igre, kot smo jih pokazali, pa niti slučajno si nisem mislila.
to do some additional things to be better in the future. And this is our Mislim, da smo pregoreli v želji. Res smo si želeli te zlate medalje, da bi bile prvakinje, sploh pa pred domačim občinstvom. In jaz mislim, da je bila želja tista, da je bila prevelika. Imaš še načrti za prihodnost, za reprezentanco in klubi? Zdaj gremo v klub, tako da zdaj me čakajo klubske obveznosti v Franciji. Naslednje leto pa že komaj čakam, da se dobimo z ekipo in da pokažemo Sloveniji in v celem svetu, ki lahko dosežemo. Ja, mislim, se trenutno še ne dojemamo, kaj smo vseeno na koncu konca dosegli, ampak ko nam bo enkrat to mogoče čez 1 uro v bistvu prišlo v glavo, bomo vse v bistvu vesele, ampak ta trenutek pa enostavno imaš še ta poraz v glavi. No. Mogoče prevelika želja, nismo se uspeli sprostiti na igrišču tako, kot smo se do zdaj znali in enostavno tudi Turkinje nam niso dovolile priti do svoje igre, dobro so se pripravili na nas. Mi pa mogoče smo malo preveč po pričakovanjih igrali, nismo jih s ničemer presenetile in v bistvu tudi one so nam v bistvu karkoli smo naredili, so nam vračale in enostavno nismo uspeli priti v prednost. Mislim, se bom udeležila reprezentančnih tekmovanj, če bom le poklicana. Klubsko pa ja, v bistvu čez 2 dni odhajam v Nemčijo, začenjam z enim novim poglavjem in začenjam z veseljem in zadovoljstvom. Ja, danes enostavno ni šlo, mogli smo priznati premoč Turkin, pač danes se nekako ni steklo. Ja, fantastičen uspeh, jaz sem zelo ponosna na ekipo, dosegli smo ogromno, naporna 2 meseca za nami, ampak res sem vesela, da samo še napredujemo in še enkrat na takih velikih tekmovanjih osvajamo čim višja mesta. Ne vem, lahko bi bilo bolj, glede na to, da smo si res želeli, trenirali celo poletje samo za to. Mislim, da danes na tej tekmi smo vse skušali dati 100%, ampak se je tekma popolnoma obrnila proti nam. Jaz mislim, da preveč živčnosti, preveč, ne vem, želje, dejmo, ajde, ne vem, namesto da bi se sprostili, smo se bolj pritiskali temu, da moramo se nekaj dokazati in pač očitno smo napačno pristopili. Brez skrbi, pač to sigurno, ampak trenutno itak še, glede na to, da je 5 minut po tekmi še vse oblikuje to, ker bi lahko bilo zlato, ampak vseeno pač smo zadovoljni tudi z rezultatom drugo mesto. Načrti za naprej? Za naprej v bistvu še ne vem, ampak jaz mislim, da ta reprezentanca je zmožna doseči veliko, smo dokazali tudi letos. Kaj pa klubsko? Zdaj se vračamo vse v klube, tako da jaz želim srečo vsem, tem, ki igrajo v Sloveniji in tem, ki igrajo v tujini, da se dokažejo in pač jih ponese, kamor si želijo.